Pozdravljeni, sem Ines in vi gledate Dancers Life Stories. Danes je z mano Tamara. Obstaja en stereotip, da plesalci ne pijejo. Ali ta stereotip drži zdaj, ko imaš lokal in gostiš tako plesne večere, kot pač normalne večere? Ja, ta mit, v bistvu jaz iz prve roke, saj v moji balerini lahko rečem, da ni mit, ampak da je resnica. Kar meni osebno je to ful všeč. Ja. V bistvu, zdaj tako bom rekla, pač te regular torki, ki se dogajajo v balerini, niso pivski, Se pravi, ljudje pridejo, okej, nekdo mogoče spije eno pivo, ampak so več ali manj to limonade, sokci, ne vem, čaji v zimskem oziroma hladnem vremenu. Medtem ko so pa kakšna recimo večja praznovanja, ne vem, da ima neka plesna šola rojstni dan, obletnico, neki, takrat pa se pač to spremeni, Tako da ja. Ampak je samo, da se pač alkohola ne pije toliko ali na splošno ne pijejo, torej ne naročajo toliko pijače sploh? Ja, na splošno ne naročajo pijače, na splošno, res je. Kaj pa zdaj v balerini ali pa v sami tvoji pač plesni izkušnji, je bil kakšen trenutek, ki se ti tako res usede v srce, ki ti res nekaj več pomeni kot plesni trenutek? Ja. To je bilo pa, ko sem šla z enim plesalcem, sva šla na individualno uro od Ajrama in Veronike, ki sta bila tukaj, ki sta res nora plesalca. In tista individualna ura je meni dala, mislim, ko se ti zgodi ena stvar, ki jo niti ne moreš sploh ubesediti. Ja. Ampak jaz sem tisto uro imela celo uro mravljince po telesu, ful novih stvari doživela, začutila, sebe začutila, doživljala na čisto neki drugačen način, slišala glasbo na drugačen način. Ful mi je bilo lepo, no, tako res ful prijetna izkušnja. Toliko prijetno, da smo na koncu res, da sta tudi onadva na koncu sta jokala, mislim, ker je bilo toliko res je bilo sensual, res je bilo ful prijetno, no, tako da to mi bo forever ostalo v spominu, ja. Kaj pa kakšen tak bolj smešen trenutek? Ja. Neka pač prigoda? Imam. A ga lahko omenim? Ja. Kdo mi je to naredil, ali lahko? Ja. Oh my god, tega tudi ne. To je bilo pa v moji balerini. To je bilo pa lani ali pa predlani. Smo plesali, pač tork je bil. Ja. In sva z Acotom, sva z Acotom plesala, z njim je ful zabavno vedno kubansko salso plesati, in sva plesala. In ne vem, kaj se je zgodilo, res ne vem, ampak pač to se na plesišču zgodi tudi, med drugim se je tudi meni. Nekako me je obrnil, pač me je zavrtel in komolca ni pospravil. Aha, on? Ne, ni ga pospravil. In kakor je, ne vem, sploh ne vem, kako mu je to ratalo. In sem tako po nosu, meni je sam, sem kar prav ptički so mi šli takole po glavu. In sem še samo na WC in sem tako, oh my god, sem gledala, da mi kri ne teče, sem tako, oh my god, prišel za mano, si v redu, vse cool. Ja, cool, ampak prvo mi je bilo, oh my god, a res se lahko to zgodi, tako da ja. Sam mislim, da je to na plesiščih kar pogosta zadeva. Ja. Čeprav mislim, da jo večkrat fantje tako dobijo po nosu kot mi, tako da je zanimivo slišati, da se tudi kdaj nam zgodi, ne. Pa dobila sem, to je pa ful neprijetno, to mi je pa tako, tega se pa ful bojim, ne. To je pa, ko recimo je polno plesišče, to se mi je že parkrat zgodilo, da me pa recimo punca me je pohodila, ne. Po možnosti spet, ko? Ja. Ja, mislim, da smo to tudi že skoraj vsi doživeli. A smo, a ne? Okej. No, to sta te taki dve prigodi. Ko ona prva verjamem, da se ne bo več ponovila, oziroma bom bolj previdna. Za petko pa sem skoraj ziher, da se še bo, no. Ja, skoraj gotovo. Sem jaz tudi koga že pohodila. Ja. Smo tudi drugi, ja. Kaj pa je v plesu kakšna stvar,
ki si se jo naučila iz plesa, in tudi kakšen nasvet, ki iz tega izhaja za ostale plesalce? Po mojem je pri plesu, jaz bom kar na splošno si upam odgovoriti, no, pri plesu, tako kot pri pač vsaki stvari, ki si jo mogoče ful želiš naučiti, pa se ti na prvi pogled zdi, oh my god, jaz nikoli ne bom tako, ne, to ni šans, ma never ever, ne. Ja, Ampak ni lepšega občutka, da ko si pri eni stvari ful vztrajen, pa pač si jo ful želiš, pa si ful vztrajen, ne glede na leta, a ne, se pravi, zdaj sem pa jaz, ne vem, 30 plus, 40 plus, vedno sem si želel plesati, pa zdaj ne morem, zato ker pač ni cajt, moj cajt je že ni mim cajt. Ni mim, mislim, če je ful močna želja, pa če si vztrajen, pa ne morem reči, da je to trdo delo, no, jaz ga ful ne jemljem kot trdo delo, ampak sam kot pač butterflies, ki imaš noter, kako mi čakaš. Pol se kar zgodi, no, to res se zgodi, tako da sam go for it, no, res. Ne obupati, pa sam pejt. Kdo ti je inspiracija in motivacija? Prvič v plesu, potem pa tudi recimo v nadaljevanju z balerino in temi plesnimi večeri. Kdo mi je inspiracija? Ali pa kaj se ni nujno, da je oseba? Ni osebe ni, da bi me inspirirala. Ne vem, glasba kot taka. Glasba me ful inspirira, pa ne samo pač ta plesna glasba na splošno. Pa v bistvu tudi to, a ne, da v stanovanju itak lahko vedno plešeš, a ne, ampak sem si vedno želela, ne vem, tudi doma recimo, ko imamo kakšne druženja pri meni, pa plešemo, ne, ko ti vedno tako ful premalo placa, ne. Mogoče mi je to inspiracija, da grem v dnevno sobo balerine, a ne, da grem lahko plesati. To. Po drugi strani pa prej, ko sem rekla, da ni osebe, ki me inspirira, v bistvu je, ne, moja hčerka, ko sem rekla, parkrat sem rekla, da jaz bi ful šla plesati, pa bi ful to, pa pravi, ja pojdi, zakaj pa ne greš? Veš, kaj pri otrocih je to ful simple, zakaj pa ne greš? Kdo pa je rekel, da ne moreš? Ja, a ti mamica ne dovoli, kao, ne? Jaz tako, ja ne, v bistvu ja, sam imaš prav, ja pa pojdi, ne? Ja, točno to, ja pa pojdi, tako da to je to, ja. Kje pa vidiš zase kakšne izzive v plesu? Kje se še vidiš svoj razvoj mogoče na tem področju? Jaz sem si nekako, ne vem, če sem to sploh že kdaj na glas povedala, ampak imam tako, v glavi imam eno pot, ne. In sicer ta pot se mi je začela, ko sem prvič spoznala bačato. Pač najprej regular bačato, a ne, potem sensual bačato, potem je prišla kizomba, ki mi je bilo tako, to bi se pa jaz rada naučila, ne. Tako da kizombo ni mi treba, želim si jo ful naučiti, še tako, da jo res pač začutim. Potem pa argentinski tango. To mi je tako, naslednji korak je to. Tamara, bi imela še kakšno sporočilo za naše plesalce? Kaj bi jim rada delila z njimi? Ja, v bistvu moje glavno sporočilo oziroma kaj mene vodi v življenju, skozi življenje, sploh zadnjih 5 do 10 let recimo, je ljubezen do plesa, ljubezen do glasbe, ljubezen do kavice jutranje, ljubezen do tega, ker pač če je ta prav flow, potem v bistvu res ni nobenih napak, nobenih preprek, nobenih slabih, bom rekla, izkušenj. Tako da ja, to. Ljubezen.
Tamara, najlepša hvala, da si vzela čas za najin intervju. Bilo mi je res veselje. Upam, da tudi vam gledalci, da ste slišali še eno drugo plat zgodbe plesne. Tako da hvala še enkrat. Hvala te, Pini, za povabilo. In ful mi je bila dobra izkušnja in upam, da bomo čim več stvari slišali, spoznali, kar se tiče plesa. Mogoče pa približali take in drugačne zgodbe tudi tistim, ki imajo nek respekt, strah ali pa cincajo, bi ali ne bi. No. Neke zadržke. Hvala. Hvala. Srečno, se vidimo. Čau.